Danes gremo pa k sosedom, no morda celo ne prvič letos. A kako dobro jih poznamo. Dobrodošli v popotovanju evropskih stoječih novic. V Republiki Hrvaški, kamor sicer Slovenci, predvsem poleti pogosto zahajamo, živi 4 milijone ljudi. Od tega 800 tisoč v glavnem mestu Zagreb. Hum na severozahodu Hrvaške velja za najmanjše mesto na svetu. Zapisan je tudi v Guinnessovo knjigo rekordov. V tem mestu namreč živi le 30 ljudi. Ko volijo župana, volilna komisija nima prav težkega dela. In še to. Pasma psov Dalmatinec dejansko izvira iz Dalmacije iz 17. stoletja. Zaenkrat še, pa ne več prav dolgo, je valuta hrvaška kuna. S 1. januarjem prihodnjega leta bodo uvedli evre. Hrvaška meji na 5 držav: Slovenijo, Madžarsko, Srbijo, Bosno in Hercegovino in Črno goro. Najvišja gora na Hrvaškem je Dinara, ki jo imenujejo tudi Sinjal in je visok 1830 metrov. Nahaja se na meji z Bosno in Hercegovino. Poleg obale Sredozemskega morja si s Hrvati delimo tudi njihovo najdaljšo reko – Savo. Hrvaška ima več kot 1200 otokov in otočkov, od katerih je poseljenih 48. Največji poseljen hrvaški otok je Krk. Hrvaška Istra je znana po srednjeveških mestih in zgodovinskih zgradbah, med katerimi je tudi Pulska arena, ki je eden največjih amfiteatrov na svetu iz časa Rimskega imperija. Zgrajena je bila v 1. stoletju za časa vladavine cesarja Vespazijana istočasno z največjo in najbolj znano zgradbo te vrste, s Kolosejem v Rimu. Poleg obale se splača obiskati tudi nacionalni park Plitvička jezera, ki je znan po številnih slapovih. Ta park je eden od 10 območij UNESCO-ve svetovne dediščine v državi. Nič čudnega ni torej, da turizem na Hrvaškem predstavlja kar 20% BDP. Se kdaj počutite utesnjeno, ko imate na sebi kravato? No, za ta izum so krivi Hrvati. Prve kravate so namreč nosili hrvaški vojaki v 17. stoletju med 30-letno vojno v Evropi. Tudi prvi sistem za identifikacijo prstnih odtisov, zaradi katerega je marsikdo utesnjen na drugačen način, je razvil Hrvat Ivan Vučetić, ki je kot policist delal v Argentini. Eden najbolj znanih Hrvatov pa je zagotovo hrvaški izumitelj Nikola Tesla, ki je patentiral več kot 270 izumov, povezanih s proizvodnjo in prenosom električne energije. Tesla je izumil prvi indukcijski motor na izmenični tok in tuljavo, ki se uporablja v radijski tehniki. Leta 1898 je predstavil prvo radijsko vodeno napravo – miniaturni čoln. Nikola Tesla je razvil tudi prve električne motorje. Kaj pa hrana? Glede na dolžino morske obale ni nič pretresljivega, da mnogo jedi vsebuje morske sadeže, kot so ribe, školjke in škampi. Tipične hrvaške jedi so brodet, ribja enolončnica, črna rižota, ki je obarvana s črnilom sipe, in paščicada, marinirana govedina s krompirjevimi polpeti ali njoki. No, zdaj se bo pa zapletlo, ker Hrvati med svoje jedi prištevajo tudi filano papriko. To je isto filano papriko, ki smo si jo, ko sem bila ja še otrok, zamrznjeno seboj vozili na dopust na hrvaško obalo. In štruklje, o katerih bi se tudi dalo kaj reči.
Zelo priljubljene so tudi kroštule, ocvrti trakovi testa, posuti s sladkorjem in fritole, ki so prav tako ocvrte, imajo pa obliko kroglic. Če imate radi gobe, se lahko na Hrvaškem lotite tudi iskanja tartufov. Prav tam so namreč našli največji tartuf na svetu, ki je bil težak kar 1,31 kg. Ne vem za vas, ampak jaz sem postala lačna. Zato lepo se imejte in pazite nase.